Mir, ljubezen, zdravje. Jaz upam, da ste v redu, jaz upam, da ste fajn. Zelo lepo bi mi bilo, če mi kaj napišete po tem videu, a ste v redu ali niste. Lahko mi pa pošljete tu vprašanja oziroma zadeve, ki bi jih radi, da jih obdelam v videu. Danes bi v bistvu govorila o asertivnosti, na kratko, sladko in jedrnato. Asertivnost je izredno pomembna. Samo asertivni ljudje so srečni. Kaj pa to je asertivnost? Damjana, ni to neka nezdrava sebičnost? A niso to oni, ki tako vse zase zahtevajo, drugi pa nas dajo? Ne. Asertiven človek je samozavesten človek. Je odločen, ve, kdo je, ve, kaj, kam gre in ve, kaj želi. Zaupa svojim odločitvam, zaupa v svoje življenje in ne potrebuje za svoje življenje mnenja drugih in ga sploh ne zanima, kaj drugi rečejo o čemerkoli. Asertiven človek je hkrati odločen, neomajen, vendarle sočuten in spoštljiv do drugih. Neomajen in odločen je glede svojih meja, sočuten, spoštljiv pa do meja drugih. Ve, kaj čuti, je v stiku s sabo, krepi svoje potenciale, zaupa vase, ve, pozna svojo lastno vrednost in stremi k temu, da se razvija. Ima pozitivna stališča do sebe, ima pozitivne samogovore, torej notranje monologe samim seboj in je pozitivno naravnan do sveta. Je v stiku s svojimi čustvi, prepoznava svoje čustva in jih spoštuje, ravno tako pa prepoznava čustva drugih. Je empatičen, sočuten. V komunikaciji, njegova komunikacija je ponovadi z drugimi ljudmi dobra, z njegove strani dobra, komunicirati zna na tak način, da je njegov namen asertivnega človeka, torej namen asertivnega človeka v komunikaciji je vedno takšen. Ne, da on potolče drugega, ker je on asertiven, pa se zaveda, koliko je vreden, pa bo zdaj drugega uničil, a ne, pa bo on šel naprej, pa bo asertiven, pa bo car. Ampak ga vodi to, zanima ga zgolj poštena, enakovredna komunikacija, kjer pridobita oba sogovornika. Torej ne eden na račun drugega, temveč oba. V komunikaciji stremi k razvoju, k reševanju, k konstruktivnosti in ne k destruktivnosti. Zdaj pa vsak zase naj preveri, koliko smo asertivni. Bi pa tukaj pri tej asertivnosti omenila to, da niso vse situacije pa vsi ljudje primerni, da mi pokažemo svojo asertivnost. Zakaj ne? Recimo primer, zadnjič, ko je ena ženska stopila ven iz avta in mene, bog si ga vedi, zakaj polila, verjetno je imela slab dan z neko vodo ali z lužo, ko je zajela, ne vem kje, moja asertivnost ne bi bila na mestu, da bi jaz tam njej kazala, kje so njene meje, kje so moje, da ona z mano tega ne bo počela. Ker bi mi lahko storila še kaj hujšega, lahko bi me udarila, lahko bi me z avtom zadela. Bog si ga vedi, kaj se je dogajalo v njenih možganih. So ljudje, pri katerih se ne izplača biti asertiven, ker ne bomo prišli nikamer. A ne? Se vemo, kateri ljudje so to. Ne? Oni, tisti, ki imajo vedno prav. Zadnjič smo obdelovali v videu manipulatorje, sociopate, psihopate, narcise. Recimo, takšni ljudje nikoli ne bojo priznali, vedno nas bojo naredili za krivce, karkoli bomo naredili, pa tudi, če bomo stvari posneli. Torej, obstajajo situacije in obstajajo ljudje, pri katerih se naša asertivnost preprosto ne splača, ker gre preveč energije. Tam, kjer se pa splača, in to jaz bi rekla nekje v 85%, je pa dobro biti asertiven. Človek, ki je asertiven, je srečen človek, je notranje zadovoljen. Zakaj? Da še enkrat strnem, je samozavesten, se visoko ceni, se spoštuje, posluša to, kar on je, ceni svoje interese, jih krepi v tem smislu, da jih razvija svoje potenciale. Je sočuten do drugih, je sočuten do sebe, pozna svoje čustva, ve, kaj, kam gre, ve, kaj hoče, na sebe gleda pozitivno in na druge gleda pozitivno. In v bistvu na pozitivno gleda na vas svet. Tudi, če se mu kaj slabega zgodi, se ne bo podvrgal togemu razmišljanju, ampak fleksibilnemu. To je ključno. Asertiven človek vedno zavzame fleksibilno razmišljanje. O tem smo že govorili. Če ste pozabili, kaj je prožno razmišljanje, poglejte par video nazaj, je tam vse razloženo. A ne? Tako da, vadimo to asertivnost, imejmo jasna stališča, imejmo izoblikovana mnenja, če nam ne gre, če moramo recimo se na hitrico, če nas nekdo hoče prisiliti v neko hitro odločitev, pa ki je nam pomembna, ne, vzemo si čas, mi imamo ves čas na tem svetu, da si vzamemo, razmislimo in na ta način bomo lažje asertivni. Imejte lep dan, imejte se radi, jaz bom vesela, če mi pišete v bistvu, kjer je teme naj se lotim, jaz jih imam sicer ogromno, pa vendarle, je fajno, ne, da malo sodelujemo. Se to delam konc koncev zase, da sebe navdihujem v prvi vrsti,
potem pa tudi za vas. Imejte se lepo, mir, ljubezen, zdravje, sočutje. Bodimo s tistimi, ki jih imamo radi, skrbimo za njih, skrbimo zase še prej in veselimo se tega življenja, ker je v bistvu ne glede na vse, da je težko in da ponuja nam tudi kup, se veste, težkih stvari, imamo še vedno veliko stvari, za katere smo lahko hvaležni, srečni zaradi njih in na zdravom telim. Čau.